Pozdravljeni. Na pravkar končani veliki nagradi Madžarske smo mi, navdušenci, lahko opazili najmanj dva primera dobesedno otroškega obnašanja. Poglejmo si pobliže, zakaj gre in kaj lahko pričakujemo v bližnji prihodnosti. Običajno, tudi tokrat, ko bo slika v barvah, navajam tisto, kar je mogoče razbrati iz dokumentov in podobnih virov. Ko se bo slika spremenila v črno-belo, pa seveda navajam moje lastno oziroma osebno mnenje. In danes bomo spregovorili o obnašanju Landa Norrisa ter Maxa Verstappena. Namreč oba sta se, verjetno po mnenju marsikoga prisotnega tu na kanalu, obnašala nezrelo. A treba je razumeti, da v ozadju se lahko skriva marsikaj. Lando Norris kot prvi primer je tisti, ki so mu morali najmanj 9-krat prikrito groziti po radijski zvezi. Tu je treba dodati, da verjetno marsikdo je pri tistem poslušanju radijskih komunikacij iz komandnega pulta ter vozniškega sedeža bolida številko 4 imel pred sabo podobno sceno, kot smo jo videli v znanem filmu Butter Francisa Ford Coppola, kjer verjetno v vlogi Marlona Branda je nastopil naprimer Jack Brown, ki je Landu Norrisu ponudil nekaj, kar ni mogel zavrniti. Drugače bi se verjetno zgodilo nekaj, kar bi izgledalo kot nesreča. Pustimo sedaj. V preteklosti smo videli marsikdaj moštvene ukaze. Verjetno večina izmed nas pozna tisti znameniti stavek Fernando is faster than you. In v drugem primeru pri ekipi Mercedes, ko Bottas ni hotel poslušati, je takrat James Wolff samo poklical po radiju in dejal, da je to njegov ukaz. A takrat smo govorili o drugem vozniku v ekipi. Tokrat je moštveni ukaz prišel onemu, ki se misli, da je prvi voznik. In tu je verjetno srž problem. Lando Norris je dal vedeti, da naslednjič tako ne bo ravnal. Ampak, če si enkrat popustil, boš tudi drugič in verjetno v vsaki naslednji priložnosti. Namreč ni prvič, ko so Landa Norrisa tako poslali v ozadje, se morda kdo spomni velike nagrade Italije iz sezone 2021. Tudi takrat so Norrisa ustavili, da so zagotovili dvojno zmago. Verjetno pri McLarenu prihajajo do spoznanja, da je Oscar Piastri voznik z bistveno večjim potencialom kot sam Lando Norris. Le Lando ustvarja pri svojih sanjah o tem, kako mu bodo pomagali pri osvajanju naslova svetovnega prvaka. Kot sem že omenil tudi v komentarju, če bi mu hoteli pomagati pri osvajanju naslova svetovnega prvaka, bi ga lepo pustili na prvem mestu. Namreč razlika med prvim in drugim je 7 točk in to je ogromno. A konec koncev vidimo, da pravzaprav tudi pri McLarenu niso bili povsem iskreni. Če pogledamo njihovo radijsko komunikacijo, bomo takoj prišli do tistega stavka, ki so ga povedali v 47. krogu Oskarju Piastriju. Namreč, da so najprej poklicali v bokse Landa Norrisa, ki
ker so morali pokriti napad Lewisa Hamiltona. Na prvi pogled ta stavek nima nobenega smisla. Lewis Hamilton se je ustavil lepo udobno v 40. krogu. Namreč pokrivati nekoga 6 krogov kasneje je verjetno veliki lapsus pri inženirju, ki je hotel tako nekako prelisičiti svojega voznika. A to ni tak problem, namreč nikjer ne piše, da v Formuli 1 morajo govoriti resnico. Težava je nekje drugje, namreč po menjavi je prišel Lando Norris nazaj na progo pred Lewisa Hamiltona. In njegova prednost je bila dobrih 6 sekund. Ko so 2 kroga kasneje v bokse poklicali Oskarja Piastrija, se je ta vrnil na progo za Lendom Norrisom in samo 3 sekunde pred Lewisom Hamiltonom. Če so kje tvegali, da bi jih Hamilton prehitel, je bilo to pri drugi menjavi in ne pri prvi, kar kaže, da so tudi v samih boksih ni bilo vse v redu in da so prvo napako hoteli popraviti še z večjo drugo napako, ko so zahtevali tako ustrajno menjavo pozicij na progi. In zopet smo dobili dokaz, da radijske zveze niso namenjene nam navdušencem. Koliko lažje bi bilo, če bi lahko inženir prosto govoril svojemu vozniku, kaj mora narediti. Ne bi bilo potrebno takšnih praktično filmskih dialogov, ki smo jih vajeni iz kakšnih kriminalnih združb. A vidimo lahko, da v današnji politično korektni družbi se je treba posluževati tudi takšnih neučinkovitih prijem. A ne glede na vse, ne moremo sedaj pričakovati, da bosta Lando Norris in Oskar Piastri sodelovala. Razlika, ki jo bomo videli v nadaljevanju, je pa očitna, ampak zapomnimo si nekaj. Lando Norris je popustil. Tisti, ki v resnici popustil ni, je Max Verstappen. Verjetno smo vsi mi v zaključku dirke videli tisti njegov neuspeli poizkus prehitevanja nad Lewisom Hamiltonom. In prav je, da najprej ponovimo, kaj se je zgodilo. Kot običajno bomo uporabljali makete, kjer bomo imeli Lewisa Hamiltona in seveda Maxa Verstappena. Gre za aktualne bolide, ampak gre za prava voznika v pravih barvah, tako da ne bo nobenih težav. Vedeli smo, da Lewis Hamilton je bil lepo spredaj na 3. mestu in je vozil po dirkaški liniji. Ko je prišel Max Verstappen za njega, je seveda imel pomoč sistema DRS. Lewis Hamilton je šel lepo skozi ovinek, nastavil točko zaviranja, Max Verstappen je blokiral. V tistem trenutku seveda je lahko šel samo naravnost naprej, ko je Lewis Hamilton začel seveda z svojim zavojem in prišlo je do tistega trka, ki je Maxa Verstappena poslalo v izletno cono. In tu lahko marsikdo ima svoje videnje, svoje mnenje. Tudi jaz v komentarju sem dejal, da Lewis Hamilton v tem primeru se je enkratno nastavil, da je prišlo do tega trka. Nekdo izmed vas se s tem ne bo strinjal, krivil enega, drugega ali mogoče še nekoga, ki sploh v trk ni bil vpleten, ampak ni važno. Po dirki je prišlo do preiskave, kjer so zaslišali Lewisa Hamiltona in Maxa Verstappena. Lewis Hamilton je lepo zatrdil, da je šlo za navaden dirkaški incident, kjer se krivda lahko porazdeli med oba nastopajoča. Medtem, ko Max Verstappen je lepo trdil, da on ni kriv
In da je Lewis Hamilton tisti, ki je spreminjal smer med zavirami. Pa seveda, komisarji Formule 1 imajo več podatkov, kot jih imam jaz, vi ali kdorkoli drugi tu. In pogledali so line Lewisa Hamiltona, kako je zavijal v tisti prvi zavoj. Ugotovili so, da med zaviranjem ni spreminjal smeri. Tisti, ki je napravil napako, je seveda Max Verstappen, ki je blokiral prednji par koles in zdrsnil lepo naprej. Lewis Hamilton v tem primeru je imel sicer možnost, da bi se oddalil in skupaj z Maxom odšel proti izletni coni. Ker tega ni storil, je bila krivda za trk porazdeljena med oba voznika, ampak nikjer ne piše, da 50-50. Lewis Hamilton ni napravil vsega, da bi se trku izognil in zato je šlo za dirkaški incident, kot je na začetku pravil Lewis Hamilton. Ampak videli smo, da tudi v kasnejših izjavah za javnost Max Verstappen ni bil kriv. Ni bil kriv absolutno za nič. Slaba dirka je bila rezultat slabega dela ekipe Red Bull in nje njegovih napak. Za incident je bil po njegovem kriv Lewis Hamilton in še bi lahko naštevali. In mnogi bi tu lahko dejali zopet otročje obnašanje. Iskreno povedano, strinjal se bom z vami za eno veliko razliko. V primeru, kot smo ga videli pri Lando Norrisu, Max Verstappen pozicije ne bi vrnil. In verjetno niti Ayrton Senna jo ne bi vrnil, Michael Schumacher jo ne bi vrnil, naprimer Nelson Piquet je ne bi vrnil, Mika Häkkinen jo ne bi vrnil, Fernando Alonso absolutno jo ne bi vrnil, in lahko bi naštevali še tako naprej. Tudi Lewis Hamilton pozicije ne bi vrnil nikoli pod nobeno grožnjo. Odpeljal bi dirko do konca in potem, kar je, je. Verjetno ste mnogokrat slišali citat tiste afere Multi 21 pri Red Bullu, ko sta bila skupaj Mark Webber in Sebastian Vettel. Lep primer, kakšni so šampioni. Šampioni so razvajeni, so nepopustljivi in želijo si zmagati vse dirke. A velika razlika je med tem, kar je pravi šampion in onim, ki si želi biti šampion, ampak na koncu popusti. Povedal sem, da Lando Norris ni prvič popustil. In seveda zgodilo se bo, da bo moral popustiti tretjič, četrtič, petič, šestič, kar bo seveda pripeljalo njegovo kariero v krizo. Prišlo bo verjetno v tej drugi polovici sezone do malce bolj ostrega rivalstva tako med Piastrijem kot med Norrisem in videli bomo, kako se bo zgodba nadaljevala. Ampak lep dokaz, kakšni so vozniki. Morda drugačni od tistega, kar si zamišlja povprečen ljubitelj. A za danes, kot ste razumeli, je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.